Bravo! Rola, rola, bravo! Najbolj srečan trenutek današnjega 6. obletnice delovanja našega društva in sicer z krstom naše velike nove pridobitve, ki smo jo pred 2 mesecema dobili v velikodušen dar od gospe Metke. In se ob tej priložnosti najlepše zahvaljujem in obljubljam, da bomo v skladu z vašimi željami z njo, z obnovljeno ranco, krasili Brestaniško jezero. Ja, me veseli, da je prišla v prave roke, vidim, da ste se zelo pripravljeni in da mi želim mirno plovati. Ja, najlepša hvala. Jaz pa vas prosim, to, kar smo vam že povedali, da je bili tudi baje že drugi botra te iste ladje. Zato vas prosim, če lahko pustite in mi smo dali mati Dragulja. To je moja včera, da je nekaj.